Midva sva odplula, malo je bilo adrenalinsko in čez prehod čez. V bistvu so bili ful veliki valovi, tudi naj je kar zalivalo. Šla sva pa ven z 6-7 vozli, sicer na motor pa malo na jadro. Se pravi, bil tok ful ven, tudi sva imela pomoč. Ampak zato so pa tudi tako sva nabijala v valove, ko v bistvu so bila tako hitra. S 6-7 vozli v 2-3 metrski val, kar nabije, fajn. Ampak dobro, to je par minut, si zunaj. Zdaj so podprla, niso vedela, kaj što bo. So dala kar drugo krajšavo. Dženova niso čisto odprla. Malo ven in to je to. Evo, zdaj lepo vidimo še celo avion. Ta bo verjetno tudi pristal na Maupitiju, ker imajo tudi letališče. Evo, Natalija je zdaj že boljš, malo je bilo strah čez prehod. Mi da smo celo noč jadrala, včeraj cel dan. Da smo prišla do, tole je še zadnji natol, francoski Polineziji, Maupiha. Nadaljujeva proti Tongi, danes je drugi dan. So precej gunceva, tako da ne moramo med glavnem jadro še odprto. Tudi greva trenutno samo na špinaker. Včeraj sem imela eno težavo spet z njim, ker ga nisem mogla ponoč zaprti. Tudi danes bo to storila zvečer, tako da ponoč ne bova z njim jadrala. Upam, da bo dovolj vetra, da bo šlo samo na Dženovo pa na glavno jadro. Smo preveč guncalo spet. Na Fidžiju bova mogla zdaj najdeti nekoga, ki šiva, da nama ta stekla zamena. So čist limasta, gotova. Zadrnja tukaj. Tole popravimo, stekla imamo, nam je Marina poslala. Se pravi, treba sem tole dol vzeti te celice, snet. Mahi, mahi. Sem čega bo ovem drugo, ja. Sem pol možno, da je še ena. Ja, ampak ni tako veliko. Mahi, mahi, mava. Samo ven ga moramo še dobiti. Upam, da ne bo šel tako, kot na prejšnjič, ne? Kolumbija. Ja, nama je ušel. Dva. En je utrnil, en je pušel. Mava, mahi, mahi. Ni tako velik, ampak... Dovolj, dovolj. Mava ga. Odlično. Sva se glih sprašala, kaj bova jedla. Končno en pameten ulov, tako da bova imela zdaj. Zdaj ne par, kad za jest. Upam, da še en gojamejo, ker vedno dva skupaj plavata. Tole je najin današnji ulov, mahi, mahi. Niti ne bom nemeril, koliko je dolg, niti težak, sploh nima veze. Zdaj bova pa zrezala ven fileje, stalo bova dala pa pojela neki, neki bova dala pa v skrinjo, pa bova imela še za kakšen drug dan. Filej, pripravljeni. Pred kakšno uro, pred sončnim zahodom, sem mogel spet zaprti glavno jadro, ker tako pleta. Takole nadaljujeva naprej, nekje 7 mil. V tej smeri je še en Avstralc, ki smo že skupaj pluli. Tisto nama je tudi hladilnik polno, pa na Pacifiku smo se srečali. V glavno nadaljujeva naprej. Verjetno bova zdaj dala kmalo špina, ker gor, da bova malo hitrejša. Čez noč potem greva pa ta običajna jadra.
Mogoče pa še danes kakšen mahi-mah izskoči na tole. Upam. Skrinja je prazna. Malo na oni strani tečeno, tako da malo potem dve vabi za dva mahi-mahija. Tako ostala sva pred spinakerje, čist na vrh je počil. Pol je v vodo. Na srečo sva ga vam potegnila, brez da bi se nama kam kaj od spode zaplelo. Zdaj moram pa to pospraviti, odprt jadra in sva končala. To bo zdaj pa dolga pot domov, brez špinakerja. Današnje kosilo bo pa dobro, tole mava krompir v solati. Pa mahi-mahi od včeraj, ko sva ga ujela. Odlično, pa še česenček, peteršilj, suh pa olje, olivno. Evo, zdaj smo se pa dobili s tem jadravcem, ker je tem Avstralcem Gregom. Escape Velocity, se imenuje jadrnica. Z njim je vas skupaj zdaj tukaj. Medo so skrajšala čist Genova, da najdu hito. Zdaj pa malo skupaj plul, grad se pa po 69. kanalu malo pogovarjamo. Imamo pa isti cilj Tonga. Oni so 49 feet na jadrnica s centralnim kokpitom, pa se tudi krnguncajo. Ker vidim, imajo zdaj samo glavno jadro, do konca odprto. Evo pa samo na Genova, zakaj nočem, da trpi tok jambor. Evo mahajo naši. Za nama je ena ful naporna noč. Celo noč smo se borili za ful vetra, valovi. Zdaj nas je ena ploha, tudi malo plazila, kot vidite, imamo mavrica. Zdaj se pa kar zivava, zdaj sem najdem pač ta kot, da najo preveč negunca, kljub vsemu. Sploh ni šans, da naglavno jadro jadrava. Zdaj bo še dalje nevihta mimo, pa upam, da bo saj lepo vreme, pa da kakšno mahi mahi še ujameva. Se krguncava, taki veliki, dolgi valovi. Tukaj le noter malo zdaj strnen špinaker. Ne vem, ali bo za vkanto, ali bi bilo še kaj za uporabiti, ne vem. Jadrava samo na Genovo. Zdaj, ki se preveč guncamo, zdaj glavno jadro pot. Takole se guncava že cel dan. Po noc sva imela do 35 vozlo sunki, sem mislil, da bo vse potrnjalo, valovi veliki. Sploh ne vem, z katere smeri prihajajo valovi. Danes smo pa na vojaški hrani, ki nama je dal Tomaš. Preživljanje v naravi. Tako da bomo zdaj tole. Tole noter imamo bif. Tole je black beans, črni žol. To je vanilijev škot. Glavno, to bova zdaj naredila. Se pravi, morava dati na tole vrečko čisto malo vode noter, da se sproši kemična reakcija. Pa vtaknem tole noter, takole, in se bo segrelo. In potem lahko jem. Danes upam, da bo bolj mirna noč. Predvsej, da nič ne piha, tako da smo šli skoraj cel dan na motor. Zdaj malo en sončni zahod sicer. Zdaj pa malo začenja piha, tako da so odprla, tako da se ne tri vozle premikalo, tako da se. Malo še 800 mil do Tonga.
takole drifteva celo noč, cel dan. Upava, da bo jamr dan pol. Zgubil sva špinakar. Kite sva priletela. Nosilc je počel. Rob je že stran potegnilo. A gor. Tako da... Zdaj imamo pa nekje z te smeri, ki veter piha, direkt v veter. Je Niue, to je najmanjših držav na svetu, en otoček, kjer živi 1200 ljudi gor. Tam bi lahko nafta dobila, da bi potem prišla do Tonge. Zdaj malo je še tole, kar je tukaj, teh 120 litrov, pa kar je še v tanku nekaj. Imamo pa še 250 mil do tam. Zdaj pa drihtava, da najo pač nos, kamer najo nos. Trenutno nazaj, tle, ki so prišla, tako da nimava sreče nikakor. Začer naj bi se veter umeril, oziroma malenkost obrnil, saj upam, tako da bo vsaj na motor mogoče lahko šla. Celo noč so šla na motor, več kot 2-3 vozle, v ta veter, v te valove ne moreš iti. Tako da sva pol tanka skurila, zato da sva prišla 20-30 mil naprej. Nima smisla, zato zdaj pač driftava, oziroma drsiva, kamer najo nos. Veter, tok. Takole je vam potegnilo vse skupaj. Nijem kaj narediti. Midva imava 660 mil do prvega otoka, kjer naj bi dobila nafto. Upam, da bo zdržala domava dovolj. Spet malo kontra veter, ampak napredujejo za 4 vozli pa pol nekje, tako da je kar v redu še. Bo po naslednjih dneh, zaradi fronde, ki je divjan južno od naju, bodo valovi do 3 metre, tomorva upam, da nam uspe prijeti prav čas, ker če se bodo valovi dvigalni, tudi na motor ne bo spet nikamor prišla. Tukaj smo že pripravila nafto. Tole je še kar malo nafte, tako da upam, da bo dovolj. Edino, kar je dobro danes, da je okolj in okolj kar lepo vreme. Zdaj je bilo skozi dež padel, nevihte, oblačno, nismo sonca videla. Danes pa je takole. Natalija še očitno nekaj bolna, je do ponoč slabo. Trebuh razvija, po moje sem malo živci. Nervoza, bo preživela, pravi, tako da zdaj spi noter. Medo že, se pravi, skozi motorirala, jaz skozi spremno motor, da je hlajenje, da ne bi kakšen impeler crknil, koliko je nafte v tankih, da bom pravočasno novo dotočil. Se pravi, za te stvari skrbim. Najbližja jadrnica zdaj tukaj, ki bi nama lahko pomagala, v bistvu ki tudi je najbližja in smo v kontaktu, na srečo spet preko tega Starlinka, ker ga imajo očitno že skoraj vsi jadralci. Je približno 250 mil za nama, to je približno 500 km, ampak dobro, da saj veš, da je 500 km nekje zraven tebe, za kaj drugega pa ni. Nekaj dneh motoriranja, ne vem, 2-3 dni zdaj non-stop, 24 ur na dan. Evo, kaj nekaj teklele tankov z nafto. Tukaj imava še enega polnega, stalo, kakor je še v tanku. Moram reči, da sem zadovoljen, da sem dobro zračunal. Seveda sem malo zaokrožil, da malo več žre, kot dejansko žre, tako da se nisem zmotil. Zato me ni toliko pretirano skrbelo. Ali bo dovolj nafte ali ne, ampak raj imam eno kantico polno, ko pa da mi zmanjka 5 mil pred otokom. Več pred nama zdaj se še nič ne vidi, je približno 27 mil, naprej je otok. Mislim, da je to največji koralni otok, ki obstaja, zato tudi ni visok, zato se ga še ne vidi. Imamo takole malo odprto dženovo. Ker piha malenko z te strani, tako da nama na polno jadro in v vsake to časa še kakšne pol vozla do vozla, da nama prinese tale jadro.
glede na to, da je ta stran uničena zdaj, zale tukaj držijo, ni težava, zato na to stran bi lahko jadrala, samo pač, ker gremo v veter, ne more veliko jadrati. Tole zastavce imam z namenom gor še, da vidim, skje je veter tiha, ne pa, drugače to je zastava francoske Polinezije, za njih je sploh po moje nimava, ne nimava. Se pravi, da tole zastavce imam sem zato, da vidim, skje je veter tiha. Zdaj, ko smo že 2-3 dni na motor non-stop, imamo tudi dovolj elektrike, tako da sončne celice sploh nič ne polnijo, ker ni potrebe, ker so polni akumulatorji. Zato pač zdaj smo malo skoristili, pač to malo prenosnik, moj vžgan, dejansko skos, za Starlink ni problem. Tako da malo skozi internetno povežavo, so mi me uporabljali veliko, zato ker mora vsa giga plačati. Ampak trenutno zdaj tole ni najna, ne vem, neka hiba, da ne bi zato uporabljala. Probava čim manj, pač bova plačala teh 20 evrov, kakor bo interneta, ampak namo pa veliko pomaga, ker sva lahko v kontaktu z drugimi in so dobila razen support. Drugač pa zdaj se pravo gledava na prenosniku filme, nadaljevanke, kopije sem še delal, skoristim ta čas. Da sem lahko skozi na elektriki. Mi da smo prišli včeraj po noč do otoka Niue. To je ta otok. To je ena izmed najmanjših držav na svetu. Na otoku živi 1600 prebivalcev. Sicer spadajo pod Novo Zelandijo in jih oni subvencionirajo tudi zato, da pač so na tem otoku, vsaj tako sem bral. Imajo tukaj kar neki boj. Tako da se da prevezati, tudi po noč so bile osvetljene. Osvetljene so s temi traki odsevnimi, tako da se da hitro obsvetiti z svetilko. Zdaj so naj pa naročili. Ob 9:30 moral biti tam na obali v Customs za prijavo. Bomo videli, kaj se da zmeniti, kako nama lahko pomagajo. V glavno rabimo ene 150 do 200 litrov nafte, da bo lahko spet ene 2-3 dni motorirala do Tonge. Da bo pol na boatyardu pač tole sanirali spet.